Erotične sanje postanejo resnične. Vsak torek zvečer. Smo današnji heavy porno počasi zaključili s Karkas in naprej šibamo zadevami, ki jih predstavlja slovenski zelo produktivni fanzin United. Torej naslednjih 5 komadov je izbranih po tipični heavy metodi dveh gospodov. In sicer gospoda Musta Deliča in Alberika Ceglarja, dva poznana urednika progresivnega open-minded fanzina United, ki podpira prav vse zrasti, vrste in podvrste svetovnega roka, metala in celo džeza. Jaz fanti sem govoril in pravite, da sprejemata prav vse, razen res onega ostrega grindcora, to pa pravite, da tega pa ne bi. No, prva stvar v njunem izboru je Axel Rudi Pell projekt, to gre za zadevo gospoda Axla, ki se ga spomnimo iz nemškega benda Stiller. Takole, kaj je pomembno na plošči? Pomembno je to, da se kot pevec predstavi Tale Soto, Jeff Scott Soto, ki se ga spomnimo iz bendov Malmsteen, Yngwie Malmsteen in Talisman. In potem jasno Axel Rudi Pell na kitari. In sledijo trije do danes skoraj nepoznani člani. Kaj Regljevski, Volker Krauščak, nekaj tazga, in Jörg Mihajel. In pa Wild Obsession je tale plošča njihova druga velika in poslušamo Wheels Rolling On, Axel Rudi Pell. We'll be right back.
Axel Rudipel, torej enkratna mešanica evropskega oziroma nemškega ter amerikanskega tipičnega heavy metala. Še vedno smo pri delu, ko predstavljajo svojo glasbo uredniki oziroma urednika fanzina United. Naslednji prihajajo na naše valove so Winter's Bane, zelo originalen band, ki so posneli kot prvo ploščo Heart of a Killer in mislim, da so nekakšen mix med tistimi Century, Agent Steel, Judas Priest in jasno, vsi te bendi so v njihovem delu zelo, zelo izraziti. Heart of a Killer je, kot sem rekel naslov, plošča je dokaj konceptualna, konceptualna zaradi tega, ker je cela plošča sestavljena iz nekakšne zgodbe, to me predvsem spominja na Kinga Diamonda, ki se, pri katerem se komad v komad povezuje. No, prav tako se to dogaja pri Winter's Bane, ki cela plošča govori o morilcu, Coinu in poslušamo že Winter's Bane in Nightshades. Thank you.
še vedno poslušamo v podlagi s komadom Nightshade, ki ga ponosno predstavlja United Fanzine. Naslednji band, ki ga predstavlja Fanzine United, so floridski bivši Prodigy, na katere so zares več kot maksimalno vplivali bendi Queensryche, pa Power Surge, Forbidden in vsi podobni Bay Area bendi. Zanimiva stvar je to, da fantje niso plošče posneli v že več kot legendarnem floridskem studiu Morrisound, temveč se s to plošče pojavlja čisto nov studio, imenovan Warehouse Studio. Sound je po moje čist zadovoljiv in zato menim, da je čez kraj, da se vsi te floridski bendi preselijo iz Morrisounda na kakšne druge in mislim, da bo Warehouse prav ti studio, ki bo dovolj dober za vse bende. Preden pa februarja pridejo v Evropo tedi naši Prodigy, pa komad Knights of the Round Table. Knights of the Round Table. United Fanzine še vedno predstavlja svoje stvari in preden slišimo še zadnji komad, ki ga zares ponosno predstavljata gospoda Musto in Albrecht, naj vam še povem naslov, na katerega se lahko obrnete. Saj Fanzine bo izšel čez kakšen dober mesec po moje in jaz mislim, da vsi tisti feni, ki ste zares odprti in ne gledate, vam ni važna smer, se ne ozirate na stil, ampak poslušate vse, kar je dober, potem mislim, da je zares pravi naslov, za ki ga lahko uporabite. Edin tale, saj moment, da jaz zdaj stošena povlečem, shit, ne, se sem vedel, sama Franci, ne, tole ni, aha, evo ga. Zato mislim, da je edin pravi naslov, ki ga lahko uporabite, tale Musto Delić SC9. Evo, kuli v roke. Zdaj vam dam 10 sekund, da laufate po kuli. 10, 9, 8, ok, kuli že imate, papir tudi imate. Musto Delić SC, torej to je ena S cesta, C kot cesta, verjetno 9. S kot slayer, ne, se pravi SC9. 61, 420, Trbovlje, Slovenija, torej United Fanzine, Musto Delić SC9. 61, 420, Trbovlje, Slovenija in potem še ena varianta, da pišete v Ljubljano in sicer Albrecht v Ceglarju, ki pa stanuje na zeleni poti 19 v Lablan. Jasno, obodboje Slovenija. Še enkrat za vse tiste fene, ki si zares želite korespondence z ljudmi, ki štekajo
kaj pomeni ime heavy metal. Vrgazno so eni redki, še živečih kultnih trešerjev, ki svoj stil furajo v nedogled. No takole podsedajo pod CD prvemcu Why Play Around so posneli še 4 demo posnetke. Spirit in Decay, Gazmit, vmesi bil še eden, katerega ne vem naslov, in sledil je še Your Dog Teeth, s katerim so tudi podpisali pogodbo z znano nemško neodvisno zložbo Massacre Records in za njih posneli CD naslovom Agri. Kmalu po izidu CD-a je sledila še evropska turneja z At Ice in Ill Disposed. Kaj naj še povem drugega, kakor to, da prihajajo iz Bostona, zato je kombinacija bendov Prong, Pantera Metallica in Force Entry več kot očitna. Poslušamo pa še zadnjič bend, ki ga predstavlja nihče drug, kakor United Sinzin, gospoda Mustodelič in Cegar Alberic, Spirit in Decay in Vargasm. Vargasm, splošče Agri in komad Spirit in Decay, zadnja stvar, ki smo jo predstavili v predstavitvi enega boljših, ma kaj govorim zdaj, enega boljših, najboljšega, fanzina, ki prihaja iz Slovenije, United. Zdaj moram prebrati, kaj se bo jutro dogaja na tem radiju, zato ker približali smo se koncu, našega Hard & Heavy je konc, še en komad je pred nami in sicer takole, jutro ob 11. Oddaja za spit, frike, za spit frike, to, zdaj bom popravil,
klubom, evo, za spis prilike Autodrom. Ob 2 se ažuriramo s dogodki preteklih 24 ur. Ob 3 sledijo recenzije, od 5 ure naprej rešeto Erež z Rock Indokom, kulturarijami in žezerijami v Tolpi Dumov ob 7. Druga polovica plošče in Hailer skupine TAD. In kaj se bo dogajalo še zvečer? Ob 8. Come Together, ob 9. Kozmiki, ob 10. Blues, že drugič o slide kitari. Pogledali bomo njen razvoj, pastil, primere in najpomembnejše izvajalce. Ob 11. pa nič drugega, kakor pantonalni kabare, kakor vsakič. Jaz mislim, da smo prišli do konca. Zadnji komad, ki nam je še ostal, je band, ki prihaja 9. februarja v Ljubljano, v menzo študentskega naselja. S predskupinami je Crowbar in verjetno Disharmonic Orchestra, kar pa še ni potrjeno. Če ne bo Disharmonic Orchestra, potem se lahko zanašamo na tisto izjavo, ki sem jo dal pred parimi tedni, da se pojavijo kot predskupina Innesplin. Jasno so to Paradise Lost s komadom Widow, ki ga poslušamo. Z vami sem bil Dobro Krpoštjan, pred mano v studiju Tomaš in na drugi strani nihče drug, kakor Boštjank, tehnik. Lahko noč.